kaj si povedal od želodca? Kaj z želodcem praviš? Ne, pravim, kaj si povedal od želodca pa od hrane, da se je kako, kaj? Aha. No, daj povej. Poglej. Ja. Pa poslušam. Če je tle, pred teboj. Ja. Ena, recimo, riba. Ja. Eno leto stara. No. Je eno leto stara, ne? Ja. Ja. Tukaj, zraven, pa ena riba. Ja. Ki je pol leta stara. Ja, ja, ja. Vsak organizem ima svojo optimalno, maksimalno temperaturo. Ja. Maksimalna je, ki je najbolj priraščeno, ne? Ja. Če najbolj. Ja. Optimalna pa je srednja temperatura. A ja? Tista, ki Okay, daj povej, no. Daj povej. Od temperature, no. Poslušamo. Starejši je organizem. Ja. Težji je, več je priraščeno. Res? Ja. Če je? Aha. Če je ista starost? Ja. Pa iste, da je istek, aha, istega zdravja tudi. A ja? Na težino. Aha. Enega organizma, ja, ne si bo ali človek, aha, ali ženska, ja, ali ja, karkoli že, ne? Ja, ja. Na težino, ja, vpliva najbolj starost. Ja. Starost pa zdravje. Lahko je tudi organizem, ja, bolj star, pa bo bolj rastel, večji bo, yeah, v enem letu, kakor pa en drug organizem zraven, ki ima bolezen, pa ga bolezen tare, da mu požre rano. Aha. Razumeš? Ne. To se pravi, da vse zavisi od kvalitete želodca. A ja? Od starosti. Aha. Starost je glavni vhod. Mhm.
Ja. A rozumeš? Ne. Tri leta. Maček. Aha. Ali pa kar je, ne? Ja. Če vzemeš mačko. Ja. Ali pa... Žensko. Ali pa človek. Kaj spremi? Ja. Ja. Tudi. Tu je tako. Vrsta... Prirast za vsi od starosti, če starejši je večji prirast, če mlajši je manjši prirast. Lahko je pa tudi tle vmes, da je lahko mlajši, pa je bolan, ima neke bolezni na želodcu, pa bo manj zrastel. Kukaj pa tist, ki je recimo zdrav. Po isti hrani in vsem istem, ampak bolezno pobere. Na težino vpliva. Starost, tu je en vzrok, starost, starejši je težji, večji je. In obratno, ne? Res? Pol kaj še? Pol je pa razne bolezne. Ja. Razna, recimo, moš, tele vzemeš, eno mačko, recimo, ne? Bova mi dva malo vaje dela radi. Kaj? Če bova malo vaje dela, kaj praviš. Ili boš pod mačko govoril, kaj praviš? Se mi bo malo pregibljava, kaj se moramo. Če je žival, ali pa organizem, kjerkoli, kjerkoli je, zdrav, ima večji prirastek, hitrej raste, kukaj pa tih, ki je starejši, pa je kar nek ta kila. Ja. Ta starost vpliva zelo kvaliteta, zdravja. Ja. Si siguren ti to? Seveda. Si siguren? Seveda. Potem vpliva starost. Si siguren ti to? Vzameš dva mačka. Ena je... Mačka je nekaj maček. Dve leti star. Zdravlj pa... Ja. Maček. Če vzemeš ista. Maček mori. Poleg tega
vpliva na, na težino telesa, tudi zdravje. Ja. Če je organizem bolan, krske stano neko trene noter, slabši pridobijo na težini. Če je pa bolizem, da je organizem zdrav, je pa mačka. Tisto pa, ra, tisto pa dela kila. Ja. Super. Vidiš, kaj je kapš s tobo naredil, Ati? Kako? Pravim, če vidiš, kaj je kapš s tebe naredil. Kdo? Kapš. Peter. Zdravje slabo vpliva na, na prirast, na velikost. Bolan človek, ali žival, ali riba, ali karkoli. Če je bolan, manj pridobiva letno na težini, kakor pa če je zdrav. Ja. Ne ti je jasno, ne? Ne. Zdravje je glavni vpliv, starost je tudi. Starejši je pojedina žival, recimo, težja je. Kura. Kaj? Kura. Ali pa kura, glih tako. Ali pa maček. Ali pa maček. Koko. Koko. Če bo malo vaje naredilo. Kaj? Če bo bo malo razgibalo se. Malo aerobike. Masažica malo. Malo masažica. Hvala, vidiš, ti kašaš, ti kašaš, ti kašaš, ti kašaš. Starost? Ja. Na, na, na težino ja, telesa, recimo, vpliva. Delo mi doma v masaže narediti. Vpliva starost. Prehrana. Tri cikle. Kaj? Tri cikle. Bova malo tri cikle delati. Čas za tri cikle. Dobro. Kako si ti mene lepo nasmejal danes? Daj bomo malo vaje delalo. Pa pa nič,
so to plivo? Afrika je plivo. Ali si moški, ali ženska? Tako. To je točno je. Čakaj, da te smo predvidno premasirali. To gre tako pliva, ne? Točno tako. Razumeš, da je ti to? Razumem vse. No, zdaj mi pa ti pojasni to. Bom. Čakaj, sem odvele malo. Takole daš roko. Pa lepo zrelaksiraj se, da to čist. Ti bom masažico dal. Če je maček ali pa če je ženska, tudi če je maček, mori. Ne smeš to tako jemati. Vse vpliva na težo. Ti moraš jemati po brstah. Starost in želodec. Starost, vrsta. Čakaj. Tu so glavni vzroki. Jep. Višja starost, težje. Težje recimo šok. Jep. Pa je lahko tudi bolan. Čakaj, pa to se zrelaksira, tako lahko. Zrelaksiraj se, lepo glavo nazaj, lepo nastan, pa sprosti se lepo. A si me razumel? No, če si me razumel, mi pa ti pojasem tudi. Oče, zrelaksiraj se lepo, čakaj, zdaj delamo masažico. Če mi nekaj dokazuješ. Kako? Kaj praviš? Če mi nekaj dokazuješ. Ja, kaj ti bo izdokazujo? Če mi tako rukaš. Jaz ti masažico dajem, masažem. Nočeš masažice? Kaj? Masažico malo, masažo, a ti. Bodi pri stvari, masažo delava, masaža zdaj delava. Tudi masaža. Zdaj bodi pri stvari, masaža je. Tudi masaža. Lahko je... V programu imamo masažo zdaj. Vidi dobar. Te masažo naredimo, dej. Masažo imamo zdaj, okej? Sprosti se. Pravo lepo nazaj. Sprosti se. Kako? Sprostit se moraš, sprostit, čist. Čist se sprosti. Tako. Ne vem, če me ga razumeš ti. Ko? Še lepo iz te strani, čakaj. Ne bo lepo. Ko je dala? Ne.
Ti misliš zdravlje, ne? Aha. No, daj mi pojasni, da je to. Tako. Ti mi pojasni. Ja. Ne vidimo tole. Da mi to če me zastavlja. Ja. Okej. Tole nam deva. Dajmo še malo noge pregibati. Tako. Ajde, te. Jo. Ajde, porin, malo becekr vrtet. Ajde, te, vrt malo, kot jaz porin, malo porin ti nazaj. Ajde, dejmo malo moč. Tako. Ha? Ajde. Tako, ajde, to. Ajde. Ajde, dej. Porin. Tako. Ajde, porin. Dobro, tako. Ajde, dej, korijen, ajde. Dobro. Tako. To ti pomaga. Pa tu drugi. Zdaj pa neki drugega. Poslušaj me. Kaj vpliva na težino? Ja, tako je.
което ти правиш. Знаеш отговор. Йо. На тежина телеса. Številка ena. No, kaj najbolj vpliva? No, povej. Bom. Se tu se da vse z besedam povedal. Se tu se moram spomniti jaz. Kako je to, probi? Probi, če ti je komod, ajde naslon se nazaj, da bo, daj glavo po nazaj. Sprosti glavo lepo. Je v redu? Kaj se vpliva na težino telesa človeškega, recimo? Si komod, lepo. Je boljš, kaj ali ni? Je tako boljš? Si kaj boljš tako ali ne? Ja, kaj? Kako je vzglavnik? Kako se počutiš, mi povej, lepo, komod? V kakerem smislu misle? Ja, kako ležiš, ne? A ja, kaj ležim. Ja. Za ležanje moraš vzeti pa en kep bakterjev. Eh, poznaš? Zdaj vam idva neki drug. Kaj vpliva na težino? Sprav z glavo lepo, tako vneš se lepo nazaj, no? Kako? Lepo se vneš nazaj, no lepo. Sem ti morda tu preveč je v glavi. No, pa mi. Kaj vpliva najbolj na... Piva najbolj na težino. Ti povej, kako se počutiš, če lepo ležiš. Kaj? Kako je vzglavnik, če lepo ležiš.
Kako ležiš, lahko tudi bo, ležiš lepo, ne? Položaj ležanja je tudi en vpliv. Je. Ampak je še veliko več drugih vplivov. Brez skrbi. Je težina. Je. Težina telesa. Ja. Težina zdravja, ne zdravja, težina tvojih telesnih sposobnosti, ne? Ja. Bo pa malo telovarno. Kaj? Če bo pa malo telovarno. Če bi imel telovadu. Jaz te bom šel v bazen dobo. Kako? Šel v bazen te bom dal malo. Čim se zrihtaš malo, bomo imeli bazenček. Še vedno imaš, še vedno si prehlajen, veš? Še vedno imaš prehlad. Ja, imam. Še imaš prehladek. Še imaš ti prehlad. Si kaj žejen? Kako? Če si žejen? Ne, nisem žejen, bli. Sigurno nisi žejen? Ja, vidiš, da bi še vedno tu ne smije se napenjati, zrelaksirati se lahko. Tako, zdaj smo nadela, pretegnila sva se kukar dol, pa umjer se lahko, da se tu zrihta. Kaj sem ti rekel takrat, da mene posluš. Kaj sem ti govoril, da mene posluš, pa nis poslušal, zdaj imaš pa to sanje. Mamo si poslušal, ne mene. Mene poslušam, da bi bil lepo doma, lepo. Ja, tukaj neč hladil, tukaj nevod. Ti rajš nasa misel, ne na tiste bedarije, ki ti tarajo možgane z njega. Ti sebe lepo umjer, umjer se lepo, zrelaksiraj se lepo, da te zrihtamo, pa da gremo še ti ribe lobi, pa če tu ni hec.
Ti se lahko umir tukaj. Lahko uživaj televizijo, lahko umir se, lahko uživaj lahko. Ker to gre mimo, to slavno. Težina telesa in težina post tistega kapča na mer, ki bo zapor, glej zdaj šlo. No? Kaj? Post tistega hodičova kapča na mer že. No? Post tisto na mer. No? Pomer se lahko. Ti se lahko pomer pa užive. Tam televizijo gremo. Tebe so čist zmešali s tem. Pozdrav se, da gremo na te ribe lovit, tako da bomo pijoč. Mama ode, veš? Si razumel? Mama ode, veš? Ti ne razumeš. Ne, ti ne razumeš. Ti priješ domov, mama ode. Ti ne zastopiš nič. Ti ne zastopiš čist nič. Težina tvoje roke vpliva. Ti si tiskaj najebal, ki si šel tle not. Ti si tiskaj, ki si se tle noter dal. Kaj te je dal? Ti si se noter, ti si se v težko situacijo dal. Ti si tiskaj, ki si se tle not spravil. In kaj imaš od tega? Volim se jebe, tako ali pa drugače, za njih gre dobro to. Oni hoče lažje življenje. Tebe, ker se mame gre veser, ker je očka, tebe ima ven namen domov pripeljati. Tebe nima na ven namen domov pripeljati. Jedini, ki te ima namen domov pripeljati, sem jaz, pa tudi jaz nisem zaželjen, kot tak. Ti ne zastopiš nič, kaj se dogaja? Ti ne zastopiš. A ja, jaz sem tist. Aha. Tebe so obrvili, da mene zajebeš, ampak tebe bi se sebojo, tako so mislili, odkrižil, tako je pa drugač. Ti si jim breme, tako kot sem jim jaz. Thank you.
mama je pričunala, da če se mene odkriža za Urško, pa za Vebra, so nebesa. Pričunala je, pa da nima kaj izgubiti, tudi če se samo tebe odkriža. Zastopiš, zakaj si gre tlada? Ti si šel pa sam, ti si se pa sam javil, dobrodelno si se javil, pa celi zadevi za to. Tako je to, veš? Mama ne može več sajt s tabo zgubljati. Enostavno povedala, tako je to. Ti še ne razumeš, ne? Ja, ne razumem, sploh ne. Lepo se umeri, jutri se vidimo, lepo prijedem k tebi. Ti se pa lepo umeri, malo se pocajti. To je vse, kar je. Naslednjič, ko boš domov prišel, boš bil doma. Gre to malo premisel, adijo. Malo premisel, zakaj se grijete, da je što zastopo, zakaj se grijete. Ti si tukaj zaradi mene. Pravim, ti si tukaj not zaradi mene. Zaradi mene si tam not. Pa zaradi sebe. To pa sploh ne razumeš. Tudi zaradi sebe si tam not. Malo premisel. Ker tako kot mene so se tebe tudi hotel odkrivati. Ja. Adijo, lepo se mej. Adijo, Boštjan. Dej, lepo se mej, to bomo zrihtali, bomo čez tole zrihtala. Adijo. Mal premišljaj. Ja, mal premisel. Mal premisel ti. Adijo.